Danes vam bom prebrala zgodbo. Prišla sem do točke, ko sem zaznala, da sem dovolj močna, da se lahko soočim z vsemi najtežjimi in groznimi stvarmi iz preteklosti, pred katerimi sem si do sedaj zatiskala oči in ušesa. Ko sem prišla v stik z njimi, sem enostavno zmrznila in s tem, ko sem jih zavračala, sem si nezavedno ustvarjala še več takšnih situacij. Vsakič je bilo sicer za odtenek boljše, ampak vseeno neopisljivo težko. In zato sem porabljala ogromno časa in tudi vse ostale energije. Dovolj mi je, zato sem se odločila, da temu naredim konec. Čas je za spremembo, čas je za nekaj bistveno boljšega, lepšega in glede na to, kaj vse sem v zadnjem letu že ustvarila, vem, da lahko v svoje življenje povabim še več tega. Trik je bil ta, da so bile vse te situacije tako boleče in tako intenzivne zame, da kot bitje, kot energija, prostor in zavest, nisem bila sploh prisotna, ko se je vse to dogajalo. In tako vse terapije, ki so poudarjale vračanje v preteklo občutje in čustovanje, niso delovale name. Nisem se spomnila, ker me ni bilo tam. Nisem zdržala, zato sem pobegnila ven iz telesa. Vsakič sem ga zapustila in se vrnila šele takrat, ko je minilo. Bila sem namreč prepričana, da nimam moči, da bi lahko to ustavila. Mislila sem, da je beg edina možnost. Izbrala sem najlažjo pot, pobegnila in dovolila, da je moje telo utrpelo hude posledice. Zdaj je čas, da odklenem vse, kar sem takrat zaklenila. Proces je noro intenziven, nekateri bi rekli boleč, vendar vem, da je vse ok, vem, da gre samo za transformacijo in bolečina izveni vsakič, ko zavestim nekaj, kar sem takrat potlačila. Vsakič, ko stopim korak dlje in se odprem boljšemu. S tem prekinjam zanko ciklanja, ki jo že tako dolgo ponavljam in poustvarjam. Vseeno želim, da je proces čim lažji, zato cel čas ostajam prisotna s telesom in ga sprašujem, kaj lahko naredim zanj, kako mu to lahko olajšam in odgovarja mi. Včasih je to želja po branju določene knjige ali gledanje serije, včasih so to barsi ali pa posnetek seminarja, včasih vožnja z avtom, glasba, joga, sprehod po gozdu, včasih seks in božanje, predvsem nežni dotiki res dobro denajo. Lepo je in postaja še lepše. Nikdar si ne bi mislila, da lahko vidim lepoto tudi v čem takšnem. Telesu dovolim izkušati intenzivnost vsej njeni veličini. Dovolim si biti ranljiva, obenem pa opažam, da je to pravzaprav moč. Silna moč, s katero lahko premikam gore. Moč, s katero lahko spreminjam prihodnost.